ko se odločajo za barvo fasade, naj ne bo edino vodilo njihov osebni okus, a ne? Ampak je potrebno upoštevati tudi prostor, kamor spada objekt. Je treba poznati tudi lastnosti prostora in tako naprej, okolico, zato da v bistvu potem objekt se lepo vključi v javni prostor. Ja, mogoče bi mogli to povedati, da imamo pravzaprav fasadne barve in zaključne omete v različnih kvalitetah, torej v akrilnih, silikonskih, silikatnih. Vsaka ima pravzaprav svoje prednosti in je zelo pomemben izbrati ta pravo, se mogoče posvetovati z nami. Res je. Vsekakor se stranke, ko se odločajo, ko pridejo k nam po ideje, rešitve in tako naprej, strankam predstavimo vse te fasadne sisteme, vse različne naše zaključne sloje. V bistvu je potrebno pristopati k vsakmu objektu individualno, upoštevati njegove lastnosti, a ne se pravi, ali ima napušča, ali je to streha brez napušča, recimo, ali so, ne vem, izpostavljeni deli, ali jih ni. In v bistvu na podlagi tega se potem tudi predlaga ustrezen material. Torej, Jub Design Studio je prava točka, da začnemo, da najdemo pravi navdih, zberemo materiale in barvne kombinacije.